Ljubčki, jaz sem danes na fotkanju za šolsko kolekcijo in verjamem, da vam bo noro všeč. Dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes sem ekstra vesela, ponosna, tudi malo nervozna. Pokazala vam bom mojo novo šolsko kolekcijo. To je že tretja po vrsti. Ekstra ponosna sem na njo, tudi zaradi tega, ker je čist drugačna kot lanska, oziroma in prva in druga. In da ne bomo zavlačevali, da ne bomo hudobni, dejmo jo pogledati od blizu in dejmo povedati vse pomembne informacije. Dejmo! Tudi letos imamo ogromen izdelkov, mislim, da jih je 21, če smo čisto natančni. Lansko leto smo imeli dve barvi, roza in rdeča in potem so bili fantje kar malo žaljeni. Tako da sem letos naredila 5 barv. In sicer, tole so barve, a bi kdo sveže pečene zvezke? Modra, zelena, rumena, roza, valjda, in oranžna. In še na nohte sem šla, da se ujemajo s šolsko kolekcijo. Predanost. Temu se reče predanost. Prvi zvezek je moder zvezek, na katerem piše, to je nemogoče in ne je prečrtan. V življenju bomo dostikrat srečali ljudi, ki nas bojo spodbujali. Bomo pa srečali tudi take, ki nas bojo mogoče na nek način ustrahvali in nam rekli, da se to ne da, da to ne moramo dosežiti. In v bistvu na nam je, ali bomo poslušali tiste ta prve, ki nas spodbujajo, ali tiste ta druge, ki pravijo, da se ne da. Jaz mislim, da se da vse s trudom, z delom, predanostjo, tako da marsikaj se v življenju ne bi dal, če bi vsi tisti, ki so probali, ki njim je pol uspel, poslušali tiste, ki so rekli, da se nekaj ne da, da je nekaj nemogoče. Tako da, moje sporočilo za moje šolarje, za moje afne, je, da se da. In to je prvi zvezek. Drugi zvezek je, so gorgeous, rumena barva, pozitivna, valjda, barva sonca, na njem pa piše punca z velikimi sanjami, to seka ven in potem odzadi in še večjimi cilji. V življenju je ful fajn imeti sanje, ker sam tako v bistvu smo motivirani in imamo željo v srcu, ki nas žene, ampak še bolj pomembno je pa v bistvu imeti cilje, ker s cilji, jasnimi cilji, bomo v bistvu dosegali naše sanje. Tako da, za vse moje punce, z velikimi sanjami in še večjimi cilji. Rumen zvezek. Tretji zvezek po vrsti je zvezek zelene barve, na katerem piše bodi tiho in je ho prečrtan. Torej, bere se bodi ti. Ta slogan je ful močen. Nisem vedela točno, a ga ne uporabljam ali ne, ampak na koncu se odločila, da ja, zaradi tega, ker v bistvu z njim sem želela sporočiti vsem svojim šolarjem, vsem afnam, ki me gledate, da vsi imamo glas in dejmo ga uporabiti za tiste stvari, v katere mi verjamemo. Mogoče bo kdaj kakšen sošolec v stiski. Ne biti nesramen, ne biti žaljiv. Stop k njemu in bodi njegov prijatelj. Dej mu roko takrat, ko jo bo najbolj potreboval. Po drugi strani je pa ta slogan zelo tak, da nas spodbuja, da smo to, kar smo, ker spet na svetu je veliko dvomljivcev, veliko ljudi, ki mogoče ne bodo razumeli, kaj smo, kaj želimo dosežiti, ampak če smo zvesti sami sebi, se da tudi goro premakniti. Tako da, zelen zvezek, so proud, I love it. Naslednji zvezek je so fun, bodoča, karkoli bom želela. Ne glede na to, a hočemo biti zdravniki, a hočemo biti odvetniki, a hočemo biti youtuberi ali pa plesavci. Vse si lahko, vse je cool in vse je super. In ne glede na to, kaj si želiš biti, ne glede na poklic, bodoča, karkoli bom želela, ker si lahko. In četrta barva je oranžna barva, na njej pa slogan za svoje sanje potrebujem znanje. Ok, vsem je šola kdaj boring, vsem je šola kdaj ampak ne bo ta zvezek opomnik, da je v bistvu šola ena stopnička na poti k našim sanjam. Torej, vsi jo moramo narediti, zato da smo pol lahko tisto, kar želimo. In zato za svoje sanje potrebujem znanje. To so zvezki,
Letos smo tudi barvice, prvič, do zdaj jih nismo imeli. Na njih piše svet v tvojih barvah, torej vsi izdelki so zelo barviti, zelo pozitivni in pa hkrati z močnimi sporočili za vas, da vas bojo čez celo leto upogumljali in vam dajali moč in spodbudo in motivacijo. Noter imamo 12 barvic in vsaka barvica je poimenovana z enim od pridevnikov. Z enim od pridevnikov, ki veljajo za fajn punce, torej imamo rumeno, nasmejana, oranžna, zabavna, rdeča, ljubezniva, roza, lepa. Torej, v bistvu niso samo barvice, ampak so opomnik, kaj je pomembno biti v življenju. Torej, vse te lastnosti verjamem, da nas delajo dobre ljudi in to je svet v mojih barvah in upam, da tudi v tvojih. Pa še kul embalaža, taka retro. Tudi letos imamo dve puščici, ena je taka manjša, v katero recimo gre nekih 5 do 8 svinčnikov. Na njej piše, za svoje sanje potrebujem znanje. In pa potem je malo večja, v katero spravimo vse, kar rabimo za šolo. In na njej piše bodoča, karkoli bom želela. Sledna stvar je beležka, na kateri piše mala šola. O je prečrtan in se bere mala šala. Cute. Tudi letos imamo blokac z nalepkami v barvah, torej šolske kolekcije. Dodali smo jim še črte tem nalepkam, tako da se lažje tudi kaj napiše. In zelo priročna stvar, jaz jo uporabljam čez celo leto. Tudi tukaj imamo en lušten slogan, nekaj imam za bregom. Ker potem se lotimo planiranja in ko se punce ali pa tudi fantje lotimo planiranja, imamo zmeri nekaj za bregom. Naslednja stvar je mali zvezek A5, na katerem piše brez šole ni diplome, kar je tudi res. Brez šole pač ti diplome. Tudi letos imamo dve mapi, ena je ta na špirala, kamor se vstavijo vložni listi, na njej piše za svoje sanje potrebujem znanje. Druga mapa je pa ta na elastiko, rozasta in na njej piše všeč si mi, ko mi posodiš zapiske. Zelo apnasto, zelo cute in zelo resnično. In v bistvu fajn je, da smo si všeč, ker je pol svet lepši. Ok, tudi letos imamo flomastre, seveda v barvah šolske kolekcije. Torej imamo rumeno, imamo roza, imamo modro, zeleno, oranžno in pa rdečo. Take floke jaz sem imela že lani in glede na to, da so bili prvi artikel, ki je bil razprodan in razgrabljen, smo jih letos ponovili, sam z drugimi odtenki. Vsak flomaster ima torej debelo stran in pa to tatanko za naslove in pa na vsakmu so luštni slogani. Recimo, afna po naravi, na rumenem svetla prihodnost, na rozastem manj predur, več odmorov, če uspemo še učitelje prepričati, na rdečem preveč drame zame, skratka zelo pozitivni, barviti in zelo prav pridejo. Floki. Za matematiko, fiziko, kemijo, vse, kjer se uporabljajo svinčniki, imamo letos tak žepek in pa tri svinčnike, tri grafitne svinčnike, roza, rumen, oranžen, na vsakmu piše spet nekaj luštenga, zelo cute, tale žepek se lahko uporabi tudi za kaj drugega, ko damo enkrat svinčnike v puščico. Tudi letos imamo rokovnik, letos v rumeni barvi in pa sloganom punca z velikimi sanjami in še večjimi cilji, ker je to res en tak močen slogan, močen stavk, katerega želim, da si vsi zapomnimo. Noter imamo v bistvu en kup črtnih listov, je s trdnimi platnicami, tako da sem noter si lahko zapišemo naše super ideje, vse scenarije, ki jih želimo izživeti in tako naprej, tako da ful priročna stvar tudi za me, ko ne hodam več v šolo. Naslednja stvar ni toliko specifična za šolo, ampak je noro cute in tudi uporabna. To so washi lepilni trakci, ne vem, če jih poznate, ampak v tujini so noro popularni. Gre za set treh z različnimi motivčki, enkrat imamo ustance, enkrat imamo srčke, enkrat imamo pa te napise, ki so tudi na barvicah, torej lepa, ustvarjalna, čudovita, pametna, sočutna in tako naprej. Fajn so zaradi tega, ker z njimi lahko v bistvu malo obarvaš svoje zvezke ali pa tudi narediš kakšno voščilanco, in takrat daš recimo enega srčka, pa ene ustance na koncu, tako, malo popestriš vse skupaj. Ker je pa treba z nečem tudi pisati, imamo tukaj set kulijev in pa set rolerjev. Oboji pišejo modro, res lepo pišejo, tako rolerji kar drsijo. En roler je zelen, drug rumen in pa napis punca z velikimi cilji na enmu in pa na drugmu punca z velikimi sanjami. Na kulijih imamo tudi dva napisa, dve barvi, modra in pa roza. Na enmu piše kreativna in čudovita,
na drugem pa prijazna in pogumna. In to niso samo kuli, ampak so kvalitete, ki nas punce delajo čudovite. Tudi redirke so v kolekciji in sicer v paketu jih dobiš 5 v barvah kolekcije in pa takrat, ko boš rediril, se spomen, da tudi predsednik se kdaj zmoti. In pa zadnja stvar, ki sploh ni tok nepomembna, nalepkice, zato da se zvezki v razredu ne zamešajo, ker sem slišala, da je kar veliko razredov v Sloveniji, imate sošolke, moje zvezke, tako da, da ne pride do torej kakšne zmešnave, so nalepke obvezne, skupaj z urnikom, ki se ga lahko tudi prilep na recimo mapo. To je to, to je cela letošnja kolekcija, a nam je všeč? Ja. Upam, da. Ok, zdaj pa sam še, kdaj pride ven, kje se jo da dobiti in mislim, da je to to. Ljubčki, kolekcija je na voljo od danes naprej na kopjanova.si. To so prednaročila, torej vsi, ki boste zdaj oddali svoje naročilo, boste dobili izdelke 2 tedna pred začetkom šolskega leta, torej konc avgusta. In pa pozor, prvih 1000 naročil bo prejel zraven tudi bidon, torej za telovadbo oziroma zato, da ne boste med poukom žejni, ok? In to je limited izdelek, nikjer drugega ne bo možno kupiti, niti dobiti. Tudi letos jo bomo seveda imeli v trgovini in sicer sam en mesec kasnej, 9. julija, pride šolska kolekcija v Mercator in bo na voljo po celi Sloveniji. To je to, mislim, da sem povedala vse, upam valjda iz srca, da vam je všeč, da jo boste vzeli za svojo. Vse podatke, pomembne informacije bom postila pod videom, tudi če sem kaj pozabila povedati. Ti mi pa obvezno zapiš v komentarju, kako se ti zdi, kaj je tvoj najljubši izdelek oziroma slogan. Če ima zame tudi kakšno vprašanje, mi ga zapiš, ker bom probala čisto vse odgovoriti. To je to. Jaz bom zdaj lažje dihala, ker sem jo vam pokazala. Ko mi čaka, da jo dobite v roke in ko boste kaj objavljali, dejte me potegat, zato da vas lahko repostam. In it's a wrap. Hvala vam. In se gledamo v naslednjem. Ljubčki, čau.